S koncertom skupine Tori Tango se je 2. julija začel 26. mednarodni glasbeni festival Bled. Pred koncertom smo na tonski vaji poklepetali z vodjo skupine Juretom Torijem in beatboxerjem Muratom. Za festival Bled, za otvoritveni koncert smo Tori Tango pripravili nov CD. V bistvu, to je zdaj naš drugi koncert šele zaradi te dolge karantene. Tako da smo zelo veseli, da ga lahko predstavimo in to je sicer CD Respirando, Tori Tanga z argentinsko pevko Gabrielo Alarcón in pa tudi ena posebnost tega tanga je beatboxer zraven Murat, če poznate Murat and Joes. Tudi tokratna zasedba, ki jo vodi Jure Tori, je mednarodna. Jaz imam vedno mednarodne zasedbe, ko sem že štartil, sem začel z Evaldom, mislim, da je leta 2006, nekaj 15 letnica, Evaldom Oberleitnerem iz Graca, kontrabasistom. In potem sem nadaljeval z Evaldom in še z indijskim tokalistom. Potem sem tokalista zamenil z argentinskim kitaristom in je bil drug trio, se pravi Wine Cafe in vedno neke rošade. Potem sem pa naredil tango, ki je bil samo kvartet. Zraven sem poleg basista Evalda povabil še kitarista, kubanca Ariela Coprio, ki je tudi kar precej po Sloveniji igral nekaj časa, ki je bil tukaj, in pa še violinista, ki je tudi v zdajšnji ekipi Kurta Bauerja iz Graca. Tako da se pravi te štirje, no zdaj se je pač zamenil kitarist, ki je iz Maribora, Matjaž Stošič, in pa pev, kak sem že omenil, Gabriela Alarcón in pa Murat na beatboxer. Ja. Zakaj posebna ljubezen do tanga? To je slučajno nastalo. V bistvu, jaz sem najprej trio, kot sem že omenil, in potem je pristopil še violinist in potem sem rekel, ja, to pa tako tangersko zveni, pa še dobro se sliši Tori Tango, pa dajmo kar reči, da je to Tori Tango. Mednarodna zasedba Tori Tango je v letu 2020 jubilej obeležila tudi z izidom novega albuma Respirando, na katerem se jim je prvič pridružila pevka Gabriela Alarcón iz Argentine. Nastajal je zelo dolg, v bistvu mi smo ga že decembra 2019 posneli, ja. In potem se je vse skupaj tako leklo, da smo potem dodali še beatbox in čakali smo na boljše čase. No, polet smo to izdali lani pol, ampak še zmeri nismo mogli začeti uvoren koncertirati. In kaj je zanj pomenil covidni čas? Predvsem to, da niso mogli nastopati pred publiko, v živo. V bistvu nič hudega, no. Celo sprostitev je bilo zaradi tega, ker je treba reči, da je bilo preveč vsega in je bilo, jaz lahko mogoče celo rečem, da mi je korona rešila življenje, ne. Celo to, ja. Ampak zdaj v bistvu smo pa spet veseli, da lahko igramo, zdaj smo en let počivali in ko mi čakamo, da spet začnemo igrati. Posebnost v zasedbi je Marko Gregorčič, bolj znan kot Murat iz dvojca Murat and Joes. To sodelovanje je prišlo na tak način, da me je Jure videl na enem koncertu, ki sem imel z skupino Pliš, kjer je član sem. In takrat je on dobil idejo, da bi se jaz tudi priključil skupini Tori Tango. In me je kontaktiral, in sva se dobila, je prišel k meni s harmonko, sva malo probala in meni je bilo všeč tudi, kar mi je potem poslal posnetke benda, to, kar je on igral, mi je bilo všeč in tudi zame mogoče en nov izziv, nova izkušnja, ker mogoče tudi taki glasbi tej zvrsti še nisem sodeloval, tako da sem zmer odprt za nove stvari, če mi je všeč. Ne. Kako zelo drugačna pa je ta njegova vloga v skupini Tori Tango od njegovega siceršnjega ustvarjanja? Toliko zelo drugač ne, ker, kot sem že prej omenil, pri skupini Pliš tudi pač sodelujem kot beatboxer, ki sem nekako na mesto bobnov oziroma tolkal, tako da tukaj je podobno, je pa tukaj ki je mogoče malo drugačna zvrst, pa se mi zdi, da so mogoče kakšne pesmi malo bolj zahtevne, saj zame, kar se ritma tiče, tako da, ja, malo je že drugače.
covidno leto je tudi njemu prineslo nekaj oddiha in počitka, ob tem pa veliko časa za ustvarjanje, ki ga sicer ne bi bilo. S Tori Tangom je prvič nastopil lani, kljub tremi je bila izkušnja odlična. Kako pa je s tremo pred koncertom na festivalu Bled? Mal je še. Ja, jaz mislim, no zdaj se nam obeta tudi še neki koncert, tako da jaz mislim, več ko bo teh koncertov, manj bo treme. Na koncertu čez dobre dve uri o tremi ni bilo sledu. Jure Tori, Gabriela Larkon, Kurt Bauer, Matjaž Stošić, Edward Oberleitner in Murat so publiko navdušili in pričarali čudovit poletni glasbeni večer.